Letos izstopa program za delovanje tlačnika v primarnem krogu nuklearke in solarni avto, s katerim so se pomerili na dirki v Sisku. In junija, kot veste, smo na tej dirki ne samo se uspešno predstavili, ampak tudi premagali vso konkurenco. Tudi te avtomobile, ki so danes z nami, iz Ogulina Slovanskega Broda. In želimo si tukaj nadaljevati, izboljšati to vozilo, kajti v juniju bomo zopet nastopili na tej dirki. Predstavljamo pravzaprav vse tehnične entuzijaste v našem prostoru, tako te lokalne, bi rekli, osnovno šolce, srednje šolce naše, fakultete, tudi iz različnih modelarskih društv, kot tudi širše. Mednarodna ekipa v programu Erasmus Plus, v kateri sodeluje Krška tehnična šola, je proučevala in izdelovala drone. Naš program je vedno najnovejši, kar je možno, in sicer Če se pojavijo droni, gremo pač drone delati. Če se pojavi, ne vem, ko bodo rakete, bomo pa rakete. Solarni avto že imamo, tako da smo v trendu. Tehnogeni je prireditev, ki mlade nagovarja k tehničnim poklicam. Kar pa seveda prinaša potem ne le naši družbi in skupini znanje za bodoče varno in stabilno obratovanje naših objektov in skrbo z električno energijo, pač pa tudi celotni družbi prinaša dodano vrednost z svojim delovanjem na tehničnem področju. Na prireditvi je sodelovalo 18 organizacij s 30 vsebinami, pritegnila pa je okrog 400 obiskovalcev.